9 predstavitev in vsako naj bi trajalo 10 minut. Upam, da bomo nekako v tem času, ki je predviden, tudi to izpeljali. Prvo vabim na oder profesorico Danico Rangus, ki nam bo predstavila delovanje Slavističnega društva Dolenjske in Bele krajine. Naše društvo je bilo ustanovljeno 26. marca 1976. Združuje pa slaviste in sloveniste Dolenjske in Bele krajine. Predsednica društva sem od leta 2006. Pred mano je bila predsednica gospa Mimi Jovanović, ki je izpeljala tudi dva, oziroma ki je izpeljala kongres na Dolenjskem. To je bilo leta 2006. En kongres je bil pa že pred leti v Krškem, ki ga je tudi naše slavistično društvo izpeljalo. Ni mi uspelo kaj več zgodovine izbrskati, ker arhiv ni ohranjen oziroma ni bil dostopen, tako da sem se potem usmerila bolj na ekskurzije oziroma na ta čas, ko sem sama prevzela te stvari in mikrofon. Kaj je naša naloga? Naša naloga je, da člani skrbimo seveda za dvig strokovnega znanja, potem organiziramo predavanja, delavnice, ekskurzije in tako naprej. Vključujemo se tudi v mnoge druge dejavnosti, ki so povezane z družbeno vlogo in pa pomenom slovenskega jezika. Naše ekskurzije pač segajo v leto 2006, ko smo šli za Trubarjevimi stopinjami v tisto Nemčijo, iz katere smo Slovenci dobili svojo prvo knjigo, in pa na ključe je hotelo, da smo se podali na pot prav pred dnevom reformacije in v času, ko je jesen pisano obarvala pokrajino. Kaj vse smo si ogledali, vidite tudi na tehle slikah, ki se vrtijo. Potem najprej smo se seveda ustavili v Innsbrucku, potem v mesto Kempten, kjer je krajši čas želel Trubar. Potem v znanem letoviškem mestu Bad Urah je Trubar po svojem umiku s Kranjske vodil Slovanski biblijski zavod. Tam smo si ta del tudi ogledali. Ob tamkajšnji župnijski cerkvi so postavili zelo lep spomenik. Potem v Tübingenu je dal naš veliki literat leta 1550 pri tiskaru Morhartu natisniti prvi slovenski knjigi. Potem tukaj bi izpostavila še v predmestju Derendingen je Trubar med leti 1567 in 1686 vodil župnijo in tamkajšnji cerkvi oziroma je tudi pokopan oziroma pri obzidju, tako da pravijo, da ne vejo, ali je znotraj, ali je zunaj, tako so nam povedali pač, mi verjamemo v boje, nekje je. Potem slavisti smo v nagrob položili cvetje, prižgali sveče, v tem pa je zadonela slovenska pesem, ki jo boste potem tudi slišali. Ustavili smo se v mestu Rotenburg, ob reki Tauberi, ki slovi kot eno najbolje ohranjenih srednjeveških mest v Evropi, tam je bilo zelo lepo, tudi Trubar se je ustavil tam. Potem na tej strokovni ekskurziji je nastalo več pesmi, družba je bila enkratna, imeli smo se nepozabno in nastal je tudi ta sonet kolega Tomaža Koncilija, ki bi ga prebrala, pravi takole, po Trubarjevi poti. Iščoč svoj smisel človek se potika, ta si želi domačega vogala, da v svet bi šel, bil trden kakor skala, spet drugega v življenju brez zanika. Včasih sta glas, beseda lepa kakor slika, enako domovina naša mala. Na obeh straneh Gorjancev nas je zbrala ljubezen v slovenskega jezika. Jesen spreminja lice svet narave, v dolenjskih zidanicah mož se čisti. Ko pozni že oktober barva trave in z belokranjskih brez letijo listi, smo v Derendingen, steber naše slave, šli Trubarja slavit, da smo slavisti. Jasno, da je ta sonet nastal na avtobusu med vožnjo in še mnogo drugih pesmi, ki jih imamo zbrane v biltenu, ki smo ga izdali ob tisti priložnosti, pa še tudi en DVD. Potem druge stvari, naštela bi še nekaj, ko smo se ogledali neprecenljivo Trubar Ugnadovo zbirko slovenskih in hrvaških protestantskih tiskov,
Potem spoznavali smo Tržaško, bili očarani na narečem Oreziji. Potem leta 2009 smo obiskali Prekmurje in Porabje. Prisostvovali smo dvojezičnemu pouku v osnovni šoli Dobrovnik in pa na srednji dvojezični šoli v Lendavi. Poklonili smo se spominu pisatelja Miška Krajnca. V Monoštru smo se v Slovenskem domu Lipa srečali s porabskimi Slovenci in se seznanili seveda z njihovimi težavami za obstoj slovenskega jezika in pa naroda za mejo. V sodelovanju s knjižnico Milana Jarca smo organizirali več strokovnih predavanj. Doktorica Milena Mileve Blažič, ženska v Trubarjevih besedilih, potem doktor Kozma Ahačič, abecednik in še kaj drobnega. Potem vsako leto se udeležujemo slavističnega kongresa, potem svoje znanje smo obnavljali in spopolnjevali v delavnici o pravopisu, ki je vodila priznana strokovnjakinja. Potem v aprilu 2011 smo se odpravili na Kras in ob strokovnem ter prijaznem vodenju kolegic iz slavističnega društva Nova Gorica šli po Gregorčičevi poti. Ob razstavi smo spoznali tudi pretresljive usode Aleksandrink. Mnogi smo kljub poznavanju Gregorčičeve življenjske zgodbe in njegove poezije šele iz strokovne razlage na poti začutili tragiko pesnikovega samotnega življenja. Razgled s Cerja je bil nepozaben. Ekskurzija, ki sem jo pripravila v pomoči primorske kolegice Sonje Žezlina, je navdušila vse udeležence. Videli smo kotičke svoje domovine, ki bi jih sami težko našli. Ponovno nas je prevzela energija, pozitivnost ter vztrajnost Primorcev in Kraševcev, ki smo jih spoznali na poti. V te kraje se bomo zagotovo še vračali. Predlani smo se odpravili v Brkine in slovensko Istro. Obiskali smo Prem, Dragotin Kete pa je Novomeščanom še posebno pri srcu. Po literarnih poteh Kopra nas je s posebno vnemo popeljala profesorica Jasna Čebron. Pokazala nam je stvari, ki jih sicer ne moremo najti v nobenem zgodovinskem učbeniku, pripovedovala s takim žarom, da smo si zaželeli Koper pod njenim vodenjem še večkrat obiskati. Ekskurzija, ki je bila zasnovana v pomoči Boštjana Debelaka, člana slavističnega društva Koper, je bila popoln uspeh. Letos, na sončno majsko soboto, je nekaj članov našega društva vodilo člane slavističnega društva Nova Gorica po Novem mestu ter Dolinski, kjer so spoznavali naravne lepote in obiskali mnoge kulturne spomenike. Sredi oktobra načrtujemo obisk Koroške, kjer se želimo srečati s člani slavističnega društva Koroške, ki bi nam odstrli literarne zaklade te skrivnostne pokrajine. Pred nedavnim sem predala predsedniško funkcijo kolegici doktorici Jožici Jožef Beg, zato verjamem, da bo slavistično društvo Dolenjske in Bele krajine tudi v strokovnem smislu dobilo nov zagon, nove ideje in me veseli, da bomo skupnimi močmi potem dvignili to društvo še na višjo strokovno raven. Želimo pa si seveda še več sodelovanja med pokrajinskimi društvi, kar bi zagotovo doprineslo tudi k strokovnemu izpopolnjevanju članov. Za zaključek pa še en insert, en droben prikaz z ekskurzije oziroma mogoče bo po Trubarjevi poti iz Nemčije.
Rekla, ampak predlagam, če bo kdo imel ob teh predstavitvah kakšno misel, repliko, naj jo prihrani za konec, bomo vseeno slišali takrat. Zdaj bi pa kar povabila še profesorico Jasno Čebron, ki bo predstavila Slavistično društvo Koper. Nadomeščam predsednico Nado Žukić, ki zaradi šolskih obveznosti se tega kongresa ne more udeležiti. Najin članek je nastajal celo poletje in zelo resno smo se ga lotili, zato bo tudi to poročilo neprimerno bolj resnobno, kot je bilo prvo. Slavistično društvo Koper se je od leta 60 do približno 75 ali 80 oblikovala kot podružnica. Po poročilu profesorja Jožeta Hočevarja naj bi delovalo predvsem kot združenje slavistov, potem, kar poroča, mislim, da se ne da ločiti, kaj je bilo delo društva in kaj je bilo delo pedagoškega svetovalnega centra, kjer so večino predelovali. Vsekakor gre izpostaviti, da je bilo registrirano leta 80. Pokrivalo je področje, kot je našteto, Ilirska Bistrica do Pirana. Predsedniki so bili, kot vidite, Jože Hočevar, Alenka Breskvar, Ahočevar in Sorta, pa drugi so sodelovali. Poroča, da so sodelovali s Tržaškim takratnim društvom in leta 71 in pripravili srečanje Cirila Kosmača in Pavla Zidarja za slaviste s Koroškega. Največ energije so vložili takratni učitelji slovenščine v bralno značko, v literarno srečanja, v druženje na strokovni ravni. Dvakrat so se srečali s Tržačani in enkrat s avstrijskimi slovenisti. Leta 76, tako je spomin, postanemo samostojno pokrajinsko društvo oziroma postanemo slavistično društvo Koper. Kolegica Rafka Kirn takrat prevzame predsedstvo in takrat se lotimo, seveda še v gimnaziji Koper, torej spomin pravi, da je 75, 76, tukaj je registriran leta 80, tudi uradno smo dobili svoj pravilnik še leta 97, pa tudi to ne bo čisto držalo, spomin ni ravno zamislil. Kakorkoli zagotovo smo v začetku pripravili simpozij o Kosmaču, o prvi obletnici rojstva, smrti, kjer je sodelovala dr. Glušičeva, dr. Pogorevčeva, pa koprski slavisti. Sodelovali smo na zborovanju leta 87, ker smo predstavili svoj prispevek pisatelje ob meji, pesnika Kravosa, pisatelja Tomšiča in Furija Tomico, italijanskega, istrskega pisatelja. Kot lahko vidite, smo bili zelo jezikovno dejavni,
Tedenske oddaje smo imeli na radiju, tedenske rubrike smo imeli v Primorskih novicah, celo v takratnem Radio Televizija Ljubljana smo imeli jezikovno zrno, 3-4, med njimi profesor Blažej, ki ga poročilo ne omenjamo. Dejal je zelo posebno zato, ker kot smo se pogosto oglašali, ne pisno, pač pa ustno, ker je na našem južno-slovenskem koncu začela kar prevladovati takratna srbo-hrvaščina. In smo se zelo načelno zahtevali, da morajo biti vsaj občila, vsaj javna, vsi javni nastopi vedno dvojezično, slovensko in italijansko, kot je uradno v teh obalnih občinah. No, takrat smo vsi bili veliko prijatelji, pa tudi nasprotnikov. Ob tem smo imeli organizirane pogosta srečanja z literati, naštejemo samo po spominu z literati, kot je Šeligo, Mrak, Denis Puniš, ali pa smo imeli strokovna predavanja. In tako smo se nekako povezovali, najbolj nas pa je povezovalo tekmovalnega Cankarjevo priznanje iz materinščine. Tu naštevam, kaj smo vse počeli zato, ker smo se učitelji osnovnošolski in srednješolski res veliko angažirali, takrat je bilo to še zelo odvisno od pokrajinskega društva. Smo kolegica Medved Udovič in Kiren sta sodelovali tudi na državni ravni, pripravljali teste in tako naprej. Vsi ostali smo pa pripravljali dijake, pripravljali teste, popravljali teste, sedeli skupaj, spoznavali merila, se tudi prepirali, se veste. Potem smo pripravljali srečanja na regijski ravni, podeljevanje nagrad, iskali sponzore, da bi nagradili poleg listine še s čim, vabili literate, naštetih je nekaj, med njimi Miran Košuta, mislim, da je bil neki drugi zvezi, ampak zelo smo se angažirali in danes se marsikdo spominja, bodi si slovenist ali pa ljubitelj književnosti. Primorski slovenistični dnevi so začeli leta 90. Naj povem, da je to Sibo Fatur, najbolj zaslužen slovenist in pedagoški svetovalec v Kopru, ki je povezal, torej njegova pobuda je, da se vsako leto na Primorskem srečujemo s slavisti, slovenisti, ki povabimo tudi druge družboslovce, da na določeno temo spregovorimo, ne ravno na najvišji znanstveni ravni, bolj bi rekla poljudno, znanstveno ali pa strokovno. In tako smo vsako leto, našteta so tu samo tisti dnevi, ki smo jih organizirali v Kopru. Gotovo bodo Tržačani in Goričani poročali še o svojih. Vidite, da so nekatere tematska samo avtorska, nekatere so didaktično zasnovana, tretje so bolj literarno-zgodovinska in tako privabimo, bodi si zgodovinarje, geografe, umetnostne zgodovinarje, tudi likovnike, da spregovorijo o tem prostoru. Zelo zagnano smo to počeli, posebej po Faturjevi zaslugi. Tudi primorske srečanja so zelo redno vse to objavljala. Govorim v pretekliku, ker primorskih srečanj ni več. Zagnanost je še, ampak vse drugo materialno pa nekako pohaja, če tudi. Do zdaj so bila še vedno, še 14 dni bomo imeli v centru Škocijanske jame o folkloristiki in mitologiji kraške pokrajine, vabljeni. Vendar naj povem tako, da je vedno manj obiskovalcev ali slovenistov. Literarni večeri v Libri so bili drugo področje, kjer smo zadnjih 20 let, celo več kot 20 let, zelo intenzivno delovali. Libri se je namreč knjigarno v Kopru, ki je odprta za tako srečanje in tam slavistke in slavist Sibo Fatur pogosto pripravljamo pogovore z literati o književnih novitetah ali pa o kakšni tematski, kakšni temi, največkrat so to novitete. Pri tem, da imamo od leta 2004 tudi precej večkrat literarna branja, ki so posvečena obletnicam. Začeli smo s
Kocbekom, končali predvema letoma z Borisom Pahorjem, bodi si da je to okrogla obletnica ali ob smrti. Tudi tokrat to ni samo slovenistični dogodek, ampak povabimo tiste, ki se želijo izkazati naklonjenost posameznemu avtorju in vedno je 15 do 20 bralcev po svojem izboru tudi z uvodom, zakaj so tako izbrali. Od zadnjega kongresa v Kopru 2012 vodim literarne pogovore v kavarni gledališča Koper, tu so samo našteta imena, že ob sodelovanju kolegic spodaj naštetih. Predstavljamo enkrat na mesec avtorje, ki se našega prostora dotikajo, ali so kakorkoli, bi rekli, medkulturni, tako smo povabili tudi slovensko slovakinjo Stanislavo Repar, tako smo povabili hrvaškega pisatelja, ki živi v Kopru, Nevena Ušumovića, ki piše o Kopru v hrvaščini. Veliko je seveda hrvaških Slovencov, tudi italijanskih Hrvatov, pa koprskih Italijanov, pa koprskih Slovencov, nekaj mladih pesnikov, tako kar lepo obiskani večeri so in upam, da se bo to tudi nadaljevalo. Na koncu naj povem, da so se mlade kolegice zelo angažirale pri projektu, tekmovanju književnost v filmu Slovenščina ima dolg jezik, ki je z mladimi, predvsem srednji šolci, pripravljajo zanimive kratke filme. Kar me najbolj veseli je to, da so z vseh srednjih šol, ne glede na samo italijanski dve srednje šoli manjkata in tudi iz osnovnih šol. Za zaključek naj povem, da smo v 60-ih letih, takole vidite, po časovnem zaporedju predsedovale slovenistke in slavist Debelak, da je za primorske slovenične dneve skrbel dolgo Silvo Fatur, kasneje Marija Mrcina iz Gorice, zdaj pa Elena Slavec in Masenja Smalagić iz Kopra. Samo za konec ne pa povem, da tisti prvi predsednik, profesor Jože Hočevar, ki je leta 60 osnoval podružnico, je še vedno aktiven in v primorskih novicah tedensko objavlja polstransko kolumno Minuta za boljši jezik. Hvala. Hvala lepa. Naslednjo vabim profesorico Bojano Verdinek, da predstavi Slavistično društvo Koroške. Hvala. Dobar dan in lep pozdrav z Koroške. Opravičujem se malo v svoji nizki intonaciji, ki je bolj kot posledica bolezni alergije na prah, ampak mislim, da bo šlo. Tako tudi mi smo se lotili nekako tega pregleda čez počitnice in moram reči, da tudi Korošcem ne služi spomin najbolje, arhiva pa tako ali tako ni. Od leta 5 recimo imamo dokaj natančen arhiv, začne se s kakimi drobnimi zapiski 95. ampak to je pa tudi vse. Če smo prej bolj tako lirično sprejemali krasne predstavitve, sploh prvo, jaz začenjam z našo davčno številko matično in celično. In seveda živom, ki smo ga oblikovali, bog ve kdaj pred davnimi leti, ne vem, ni podatkov o tem dokaj zabrisano, kaže na to, da je to Slavistično društvo Koroške. Vidim, da bo treba naročiti noga. Takole, od tukaj pa smo. Radlje nekako do Podvelke, kjer je tudi uradna meja koroškega narečja, menimo na Štajersko, potem Dravograd in pa Slovengradec z Mislinjo v Mislinski dolini in pa v Mežiški dolini, začenši z Ravnami in Prevaljami, Mežico in Črno. Zelo majhno področje smo, ne segamo na avstrijsko Koroško, moram reči, da mogoče za kasneje se malo dogovarjamo tudi o kakvi povezavi širše.
naša podružnica ali pa mogoče prva ustanovitev nekako sega v leto 64, da to vemo, nam kaže vir Marjana Kolarja, pisatelja, predvsem ga najbrž poznamo, ne, drugače sicer tudi urednika Koroškega Fužinarja. Torej je nek zapis v Koroškem Fužinarju, zgodovina naj nas obogati, kaže na to, da so se slovenisti in slavisti združili z zgodovinarji in ustanovili leta 64 društvo z dokaj širokim namenom. Da se pravi predvsem zbirati dokumente, popisati matične knjige, krajevne po krajevnih uradih, po župnijah, popisati ledinska imena, tudi z magnetofonom kaj zapisati. Zdaj bi rekla, rezultat, zelo konkreten rezultat tega je knjiga Janeza Mrdavšiča o ledinskih imenih v naših krajih. Sedeži so se menjavali, menda je obstajal nek ustni dogovor, da se sedež predstavlja Slovengradec Radlje, ampak naši viri kažejo, da je vendarle v Radljah se vse skupaj začelo, ampak šele 78. leta kažejo dokumenti. Drugih starejših dokumentov nismo našli. Od leta 6 je sedež na upravni enoti Ravne na Koroškem, leta 5 sem jaz postala predsednica Slavističnega društva Koroške in to je trajalo celo leto, ne, da je šlo vse skozi. Verjamem, da je v vseh pokrajinskih društvih to težava. Če predsednik zamenja društvo, potem se s tem običajno zamenja tudi sedež, ker je to praktično. Tudi zaradi tega, ker občine sofinancirajo določene projekte in če sedež društva ni v tisti občini, potem preprosto tega ne dobiš. Ne? Tako je vse pri nas. Nekako smo izbrskali iz spomina in delno po dokumentih bivše predsednike Slavističnega društva Koroške. Vsi so bili profesori slovenščine, bili, ker med nami ni več Toneta Turičnika in Toneta Sušnika. Imeli smo tudi dve magistrici, Marijo Jermova-Čonkolar in pa Ireno Oder, ki je trenutno aktualna direktorica Koroške osrednje knjižnice doktorja Frana Sušnika na Ravnah. Kot rečeno, od leta 2005 predsedujem temu društvu in se počasi poslavljam. Vprašanje članstva je vedno aktualno. Ne? V teh dokumentih, ko smo to pregledovali, so bila vedno neka nihanja. Od leta 97, ko je edini ohranjen zapis o članstvu s 25 imeni, in pa do leta 99, ko je prvi zapis o plačevanju članarine, torej 12 članov. Plačevanje je bilo vedno trn v peti, bi rekla, slovenistom, vsaj na Koroškem. Leta 2005, ko sem prevzela to društvo, je bilo 59 članov, ampak članarin je bilo vseeno plačanih 19. Nekako mogoče sklenjen krog, ne, lansko leto, za katero imamo podatke verodostojne, 19 članov in 19 plačanih članarin. Nekako tako bo najbrž tudi letos do konca šolskega leta. Iskala sem dane obraze, svoje pokrajine, pa ne vem, najbrž ne naredim krivice komu, če rečem, da nikogar ni, kar je zelo žal. No. Nekako so klicali, če grem, kaj mislim, pa se vendar niso odločili za to. V teh preteklih letih do tega, da ne prevzemamo več dela za Cankarjevo tekmovanje, je to tekmovanje v resnici najbolj povezovalo sloveniste in slaviste, tako osnovnih kot srednjih šol, predvsem drugih ne. Bilo je nekako tudi breme po eni strani, po drugi strani pa je bilo to srečanje vendarle tisto, ki je privabilo skoraj vse sloveniste, da smo si lahko kaj rekli. In tega zdaj ni več. Omejila sem se na tisto, kar je v teh letih rdeča nit, to so ekskursije. Tudi mi smo bili na Koroškem in to večkrat pri Miklovi zali.
Nadjekšar, k Lesičeku, k temu ljudskemu pesniku. Potem smo potovali na Madžarsko, v Zgornji Senik, na Slovaško. To so tudi edine fotografije tega starejšega, recimo danes starejšega, ne datuma. Skupaj z zgodovinarji, torej še vedno v 80-ih letih, karkoli se je prirejalo, smo na to povabili tudi zgodovinarje. Tudi to še eno predkužnim znamenjem na Slovaškem. To pa k zamejskim Slovencem ponovno, ko je bil aktualen pouk, prisostovali so pouku v Vrbi, v Vrbskem jezeru. Strokovna srečanja s priznanimi strokovnjaki. Moram reči, da predvsem v tem času, ko iščemo možnosti povezovanja slavistov in slovenistov, da ugotavljamo, da ta strokovna srečanja pritegnejo. Seveda ne vse teme, ampak moram reči, da naše sloveniste zanimajo predvsem lektorske delavnice in pravopisne delavnice. Na to kažejo tudi strokovnjaki, razen nekaterih. Tu na tej fotografiji za nalašč sem izbrala ravno to, akademikinjo dr. Rico Zinko Zorko, z našo bivšo, bi rekla, žal starosto Mežiške doline, to je gospod Mitja Šipek, ki je letos preminil. To tudi dr. Saksida, on je vedno aktualen zaradi učbenikov, trenutno recimo književnosti in tudi ostala imena kaže na to, da v resnici skrbno izbiramo, koga povabiti na Koroško in smo veseli, da se naših povabili odzovejo. Ob teh srečanjih, tudi mogoče malo manj strokovni, ampak vseeno strokovni, predstavljamo knjige aktualne, ki izidejo na Koroškem oziroma izidejo od Korošcev, ne, da so Korošci avtori. Tako Cvetko Belc imate v Ljubljani oziroma v Postojni, je sicer Korošica. Predstavitve diplomskih del. Tudi to moram reči, da sloveniste zanima. Pričakujejo, da bodo v resnici našli neko aktualnost, to, kar sicer pokriva, bomo rekli, slavistični kongres letno, aktualna dogajanja, tako tudi diplomske naloge prinašajo predvsem te teme. V teh letih se jih je kar nekaj zvrstilo. Je pa seveda to, da se za temi imeni, ki so pripravili diplomo na slovenistiki ali v Mariboru ali v Ljubljani, skriva veliko brezposelnih oseb. Žal. Eden izmed zelo velikih dogodkov se je na Koroškem odvil ob stoletnici rojstva Lovra Kuharja, Brežigovega Goranca, in sicer smo organizirali simpozij skupaj z občino Ravne. Sicer pa tudi take priložnostne razstave in neke posebne večere, kot na, kaže ta fotografija, razstava na temo Martina Krpana. Od dramatizacij, po ustvarjanj in tako, nekaj za osnovno šolo, nekaj za srednjo šolo. Drugo delo se usmerja v, še vedno v Cankarjevo tekmovanje, ampak seveda posredno nekako skušamo pridobiti strokovnjake za to, da pridejo na Koroško in da povejo, kaj o trenutni temi, kaj je najpomembneje. Dvakrat oziroma trikrat pa se je naletnica zgubila, smo si ogledali tudi gledališke predstave na Koroškem in se potem pogovorili o tem. To je pa spet ena taka uradna stvar, ampak mi smo ponosni na to. Na desni strani vidite eno grafiko z akvarelom pobarvano. To pa je avtor Franc Mezner, en znan koroški arhitekt. Njegovo sliko smo uporabili za podlago društvenega priznanja. Tako da vsako leto, kdor karkoli naredi za naše društvo, si zasluži priznanje. Ali ima predavanje, ali je seminar, ali karkoli organizira, je v upravnem odboru in tako naprej. To od leta 2007. Sami seveda ne bi mogli nič. Izpostavila sem štiri, s katerimi naše društvo najbolj sodeluje.
Prva je Prežihova ustanova, kjer se da pridobiti tudi kakšna sredstva, če seveda govorimo o Prežihu. Občina Ravna na Koroškem nam vsako leto da tudi nekaj sredstev za sofinancira za naše prireditve. Čeprav se ta sredstva zdaj nekako krčijo, ampak so razpeta nekje med 300 in pa 50 evri včasih. Ampak nekaj je, ne? Drugo je Koroška osrednja knjižnica, kot sem že prej omenila, v njenih prostorih, častitljivih, starih, čudovitih, na novo obnovljenih, imamo večino svojih prireditev. In pa osnovna šola, kjer sem tudi jaz zaposlena, Prežihovega dvorca na Ravnah, ki nam tudi občasno nudi prostore. In pa seveda, kjer imamo sedež. Moram povedati tudi, da je naša članica prijela v Zagrebu na kongresu nagrado za svoje življenjsko delo leta 2006. In pa med našimi člani sta bila tudi častna člana Slavističnega društva Slovenije, to je bil dr. Franc Sušnik, po katerem se imenuje naša knjižnica, in pa Janez Smrdavšič, ki sem ga že tudi prej omenila z monografijo, ki pa ni njegova edina. Tako, s tem končujem svoj pregled. Za konec pa bi rekla mogoče samo še eno stvar. Erika Rejec je bila predsednica od leta 1995 do leta 2000 in leta 2000 se je v odhajanju udeležila še slavnosti v Ljubljani ob 65-letnici Slavističnega društva Slovenije. V Vili Podrožnik so takrat vsem slovenistom priredili sprejem, na katerem se je, bi rekla, slavistom in slovenistom poklonil tudi Milan Kučan in s tem dal neko priznanje, da smo potrebni, da nas spoštujejo. Malo tega, moram reči, danes tudi pogrešamo, a ne? Če se spomnim lanskega našega srečanja, tudi v teh prostorih in ministricine bolezni, pa tudi današnje uvodne pripombe. Ampak tukaj smo in ne damo se. Hvala. Hvala lepa, zdaj bom pa kar sama še predstavila Slavistično društvo Ljubljana, tudi. O pripravi tega pregleda našega delovanja se je pokazalo, da kljub temu, da imam zelo zajeten arhiv, ki sem ga prevzela ob nastopu funkcije spomladi letos, da je ta nepopoln. Tako je mogoče prva leta delovanja predstaviti le v blagajniški knjigi, ki sicer zajema še starejše finančno stanje kar od leta 67, niso pa razvidna imena takratnih predsednikov društva, manjka pa tudi en del kasnejšega arhiva. Pri nastanku tega prispevka so mi pomagali tudi nekdanje predsednice in predsednik društva, za kar se jim zahvaljujem. Če se najprej osredotočim na obdobje od leta 75 do 90, za zadnja 4 leta tega obdobja je društvo vodila profesorica Marta Kocan-Brle. Lahko ugotovimo, da je imelo društvo v času svoje osamosvojitve kar 73 članov. Če to primerjam z letošnjimi 40 člani, je seveda precej več, zato seveda vabim se iz Ljubljane in okolice, da se nam še priključite, če še niste člani. Že naslednje leto pa je bil porast članstva izjemen, na kar 178 in tudi v nekaj naslednjih letih je bilo tega članstva kar precej. Članarine niso plačevali le posamezniki, med katerimi recimo prepoznamo profesorje in asistente tedanje ljubljanske slavistike, no tudi teh ni več med našimi člani, ampak se včlenujejo kar v zvezo društev. Poleg tega pa so bile tudi to osnovne srednje šole, recimo za leto 82 gimnazija Poljane je vplačala kar za 17 članov, pa tudi mladinska knjiga SAZU, ki je tega leta plačalo za 33 članov, ne vem, verjetno so to vsi člani zdaj zveze društev, potem lektori Radija Ljubljana in tako naprej. Poleg članarin je imelo društvo še druga sredstva,
recimo za Cankarjevo tekmovanje je v 70-ih letih financirala Ljubljanska kulturna skupnost, potem v 80-ih letih mestna izobraževalna skupnost. Mestna kulturna skupnost je takrat prispevala za samo delovanje društva. Tekmovanje je podpirala tudi ZKO Vrhnika. Vseeno so že v času vodenja Marte Kocjan-Barle ugotavljali neurejenost in težave pri tem tekmovanju in o tem razpravljali na kongresu v Celju. Med drugimi dejavnostmi bi tega časa bi navedla še honorirana predavanja profesorjev, obiske pisateljev, oglede gledaliških predstav, ekskurzije, družabne večere. V času vodenja profesorice Marte Kocjan-Barle pa so bila pomembna prizadevanja za rabo slovenščine v vojski. Ob tem sta takrat sodelovala tudi predsednik tedanjega Slavističnega društva Slovenije, dr. Jože Toporišič in tajnik društva Velimir Đurin. In torej prizadevanja ob aferi JBTZ. Potem za obdobje po letu 90 pa lahko že navajam predsednike. Torej od 90 do 92 je bil to dr. Milan Dolgan z pedagoške fakultete. Takrat je bil tudi odbor društva zelo obsežen. V njem so bili učitelji iz osnovne šole, srednje šole, profesori iz filozofske fakultete, tedanje FSPN, SZU, Zavoda za šolstvo, RTV, Dela, DZS in še posamezniki. Danes smo le ob meni predsednici še podpredsednica in tajnica. Torej med novostmi dr. Dolgana so bili njegovi obiski po šolah in pogovori s slavisti. Lanski poskus navezati stik slavisti po šolah, ki bi, vsaj tako, da bi posredovali naslov, elektronski naslov enega učitelja, na katerega bi se lahko obračali, ni rodil pravih sadov. Torej, v naslednjih letih so bili predsedniki oziroma predsednice naslednji profesori. Mojca Klander, Mojca Honzak, potem ona v dveh mandatih, Mojca Maran, tudi dva mandata, Mira Rutar Arh, Mojca Stare Aljaš, Marija Leskovar-Sulič, Andreja Pavle Jurman, Peter Planinc in sedaj jaz. Med dejavnostmi, ki jih je društvo v tem času opravljalo, na projekciji imate dejavnosti tudi potem v nadaljevanju po predsednikih, so na prvo mesto postavljeni izobraževanje članstva z različnimi predavanji, delavnicami, posveti. Naprimer, če omenjam v času mandata Mojce Klander, leta 92 o katalogu znanja za zaključni izpit in pa o poučevanju hrvaškega oziroma srbskega jezika v osnovni šoli ter prostovoljnem poučevanju slovenščine za begunske otroke ali pa pod mandatom Mojce Honzak o maturi. Potem spremljanje novih izdaj učbenikov, različnih učnih gradiv, organizacije literarnih večerov, ogled gledališča v Trstu, ogled filma. Potem leta 2015, torej letos, je dve delavnici za učitelje ponudilo Slavistično društvo Slovenije, izvedena je bila le ena, pa še ta z minimalno udeležbo, kar kaže, da zadnja leta stalno strokovno izobraževanje poteka predvsem prek Zavoda za šolstvo in drugih ponudnikov. Za predstavitve novih učbenikov, maturitetnih priročnikov organizirajo kar založbe. Tudi zadnja leta se je v Ljubljani izredno povečalo ponudba literarnih dogodkov, zato se zdi prizadevanje društva za to ponudbo smiselno, le izjemoma, morda za strokovno literaturo bolj kot za beletristiko. Potem naslednja stvar je organizacija ekskurzij. No, izvedene so ekskurzije na Tolminsko, Zgornje Savinjsko dolino, po Prešernovih sledeh v Ljubljani, od Škofljice do Magdalenske gore. Sedaj pa vabim še enkrat na letošnjo ekskurzijo v Gorico in Novo Gorico 17. oktobra. Več je na spletni strani društva objavljeno. Poslala sem že tudi kar nekaj elektronske pošte, če kdo še razmišlja, skratka, vabljeni. Naslednja stvar so civilno-družbene in stanovske pobude društva. Recimo leta 92 so podprli bojkot popravljanja pisnih nalog pri pouku slovenščine, matematike in tujih jezikov zaradi povečanega normativa ur na 20 oziroma 22 in s tem izenačitve z učitelji drugih predmetov.
Društvo je moralo še pod vodstvom Mojce Honzak posredovati poziv poslancem državnega zbora, ker niso sprejeli amandmaja za zmanjšanje učne obveznosti za osnovnošolske učitelje slovenščine in organizirali so srečanje z ljubljanskimi poslanci o tej temi. Kot vemo, je bilo potem le doseženo, ne, torej ena ura zmanjšanja učne obveznosti, kot velja še danes. S poslanko Danico Simčič in predstavnikom državnem svetu, dr. Zoltanom Janom, so se pogovarjali o tem, da bi dve uri srbo-hrvaščine razdelili na uro slovenščine in uro angleščine. S tem so pravzaprav nadaljevali pobudo, oblikovano mandatu Mojce Klander za več ur slovenščine z geslom Ni šolskega dneva brez materinščine. Potem, zelo pomembno, kot smo danes že slišali, je bila organizacija in izvedba državnega Cankarjevega tekmovanja za ljubljansko regijo in zamejstvo s proslavo za nagrajence. V času mandata Mojce Honzak je društvo pripravilo tudi srečanje področnih ocenjevalcev za tekmovanje in aktivno sodelovalo pri nastajanju novega pravilnika tekmovanja. V času obeh mandatov Mojce Marent se tekmovanje zelo razmahnilo, na šoli gostila približno 600 tekmovalcev, 100 učiteljev, pridobili so tudi sponzorska sredstva za nagrade in za občino Vrhnika sodelovali pri pripravi kulturnega programa o podelitvi nagrad. Med mandatom Mojce Stare Aljaš in Marije Leskovar Sulič je število tekmovalcev naraslo kar na 1000, kar je, si lahko predstavljamo, pomenilo izredno veliko dela. Kasneje je to organizacijo prevzel Zavod za šolstvo. Od leta 12-13 je društvo regijski soocenjevalec pri tekmovanju slovenščina na dolg jezik. Pomagali smo tudi že nekajkrat pri organizaciji zborovanja slavistov v Ljubljani, sicer leta 91. Leta 95 je bilo društvo pod vodstvom Mojce Honzak kar glavni organizator tega zborovanja v Cankarjevem domu. Zdaj omenjam to lokacijo zaradi njene prestižnosti, ki si je danes društvo na žalost ne more več privoščiti. S organizator smo bili še leta 10, leta 14 in letos. Med drugimi dejavnostmi bi navedla še uvedbo članskih izkaznic v mandatu Marije Leskovar Sulič, lani so bile prenovljene. Vredna posnemanja bi bila počastitev spomina na mrtve književnike na Navju in Žalah, izvajanja v času mandata Mire Rutar Arh. Naši člani imajo popuste pri nakupu knjig, to je bilo že v mandatu Mojce Klander, obnovljeno v času Andreje Povlem Jurman in sicer v knjigarnah Letrine, Miš, Celjske Mohorjeve družbe, pa založbe Sanje, pa tudi v Drami in Šentjakobskem gledališču. Med mandatom mojega predhodnika Petra Planinca so bile prenovljene spletne strani društva in vabim tudi k njihovemu ogledu. Naj torej zaključim z ugotovitvijo, da je zgodovina ljubljanskega društva bogata, kar je seveda za nas spodbuda in odgovornost za nadaljnje delo. Hvala lepa. No, zdaj pa že vabim naslednjo ali naslednji. Izredna profesorica dr. Melita Zemljak-Piontas in pa profesorica Ana Rošer za Slavistično društvo Maribor. Predstavitev so nameravali izvesti obe z Ano Rošer, s tem, da ker so ugotovili, da je govorniški pult namenjen eni osebi, sva se dogovorili, da predstavim jaz, Ana pa budno spremlja, če bom vse povedala prav. Tako, Slavistično društvo Maribor je pravzaprav eno najstarejših slavističnih društev na Slovenskem. Nekje smo ugotovili, da je začelo delovati v 50-ih letih prejšnjega stoletja. Natančne letnice žal ne poznamo, imamo pa prve omembe v dnevnem časopisju in sicer je tista prva omemba, da Slavistično društvo Maribor obstaja leta 1952. Sama ideja o pregledu delovanja Slavističnega društva Maribor je pravzaprav že stara kar nekaj let, pa vendar je prišlo do njene realizacije pod vodstvom moje predhodnice, doktorice Alenke Valk-Lopert,
ki je ob postavitvi spletne strani društva razmišljala o tem, da bi pa vendarle bilo treba dati tudi en zavihek, kjer bi pisalo kaj o zgodovini slavističnega društva Maribor. Sami sva potem začeli brskati najprej na upravni enoti, kjer se je torej društvo tudi registriralo, pa nisva našli kaj dosti in sva začeli razmišljati o tem, da bi bilo morda dobro v samo raziskovanje vključiti tudi študente. In tako je nastala ideja o pripravi diplomskega raziskovalnega diplomskega dela in kolegica Ana Rošer je z veseljem v to privolila, ker pa to sega na področje kulturne zgodovine, torej ne samo slavističnega društva, ampak dejansko širšega področja, je mentorstvo prevzel dr. Bernard Reich, ki se s kulturno zgodovino tudi sicer zelo ukvarja. Nastalo je diplomsko delo, ki iz zgodovine delovanja slavističnega društva Maribor, ki je tik pred zagovorom, je pa bilo gradivo, po gradivu je kolegica brskala tako v pokrajinskem arhivu Maribor, v zbirkah drobnih tiskov Univerzitetne knjižnice Maribor, v arhivu slavističnega društva, seveda po uradnih listih, po kroniki slavističnega društva Slovenije, po časopisnih člankih v Večeru, Delu, Vestniku, v Našem času, Tedniku, Dnevniku, Slovencu in tako naprej. Nekaj se je uspelo izbrskati in to skušava dejansko danes tudi predstaviti. Torej, omenila sem že, prva omemba slavističnega društva Maribor sega v leto 1952, ko je bilo v Vestniku objavljeno povabilo članom Zveze mariborskih kulturnih delavcev, zgodovinskega in slavističnega društva na predavanje dr. Frana Cvitarja. Torej, 4. februarja 1952 je slavistično društvo Maribor zagotovo že obstajalo. Žal pa nekih natančnejših zapisov sploh za obdobje od leta 1952 pa morda tam nekje do 1966 o samem delovanju društva ni. Poudariti je vendarle treba tudi s pomočjo zapisov in raziskav, ki so jih opravili drugi, da je bilo leta 1954 izvedeno enotedensko zborovanje slavistov z naslovom Slovenščina v srednjih šolah, literarno vedno in filološko delo na terenu, ki je dejansko prvo zborovanje v Sloveniji, ki je nastalo nekako v sodelovanju pokrajinskega društva in pa slavističnega društva Slovenije, v kakršni obliki je pač v tistem času že bilo. Torej, dvodelni princip organizacije slavističnega kongresa se je dejansko začel leta 1954 v Mariboru. Natančnejši zapisi o delovanju slavističnega društva Maribor se začenjajo nekje torej v 60-ih letih, od 62 do 67. To je bil čas, torej, ko se je prvič tudi ohranil zapis letnega občnega zbora slavističnega društva Maribor iz leta 62. Leta 66 smo imeli že, torej, gostili tudi slavistično zborovanje, vseslovensko zborovanje v Mariboru in Ljutomeru, ki ima še danes zelo aktualen naslov. Leta 67 je bila ustanovljena tudi lektorska služba za slovenski jezik. Žal nismo nikjer uspeli najti podatka, kdaj je ta lektorska služba zamrla kot služba v okviru društva, z veseljem pa povem, da imamo od leta 2011 tudi lektorsko sekcijo, ki aktivno deluje. Torej, ne glede na to, da je slavistično društvo Maribor aktivno delovalo že vsaj od leta 1952, pa je postala samostojna pravna oseba leta 1975, torej 10. decembra, na občnem zboru in se potem takoj tudi vključila v delovanje Zveze slavističnih društev. Torej, letos bomo praznovali 40 letnico. Naslednjega leta je bila potem tudi podana prošnja za vpis v register društev in tudi izdana odločba o registraciji slavističnega društva Maribor. Kar nekaj področje delovanja, ki jih je bilo že omenjeno tudi pri
poročilih drugih slavističnih društev. Med najbolj aktivnimi smo pri organizaciji strokovnih znanstvenih predavanj. Tu jih dejansko ne moremo naštevati, mi smo nekako opazovali, da je bilo od leta 1972 do vključno 2014 zagotovo 76 različnih strokovnih in znanstvenih predavanj. Predstavljamo monografije predvsem torej slovenistične stroke, tudi pomagamo pri izdajanju strokovnih in znanstvenih monografij. Že prej sem omenjala lektorsko delovanje, torej v osnovi v začetku lektorska služba za slovenski jezik, danes pa torej lektorska sekcija z lektorskimi delavnicami, tudi pri nas so te lektorske vsebine nekako med člani najbolj obiskane. Skušamo se kolikor toliko aktivno vključevati v jezikovno politiko, sploh po osamosvojitvi Slovenije je bilo slavistično društvo Maribor kar aktivno. Sodelujemo z različnimi društvi v Mariboru in izven Maribora, tudi vključeni smo tudi v Zvezo kulturnih društev Maribor. Od začetka je slavistično društvo Maribor spodbujalo k branju za bralno značko, sodelovalo pri organiziranju tekmovanja v znanju materinščine, torej s prirejanjem področnih tekmovanj za Cankarjevo nagrado oziroma kasneje za Cankarjevo priznanje, danes pa tudi aktivno pri tekmovanju Slovenščina ima dolg jezik. 10 let je v okviru slavističnega društva Maribor delovala tudi knjižna zbirka Zora, danes je to samostojna mednarodna knjižna zbirka. Skušamo se vključiti v širši kulturni prostor Maribora in okolice, kar nam uspeva tudi z nekaterimi prispevki, predvsem za radijske oddaje. Zelo veseli pa smo, da je v zadnjem času, predvsem v zadnjih nekaj letih, zelo aktiven tudi naš podmladek, torej študentje. Danes je v bistvu študentov kar nekaj, ki so vključeni v študentsko sekcijo. Študentska sekcija deluje tudi od leta 2011. Z različnimi projekti. Odmevna je bila literatura na cesti, torej interpretacija poezije ob spremljavi kitare. Študentje izdajajo jezikovno revijo Liter jezika in aktivno sodelujejo tudi na festivalu Borštnikovo srečanje, ki je zdaj spet tik pred vrati. Samo društvo je organiziralo ali pa so organiziralo kar nekaj strokovnih in znanstvenih srečanj, tako slavističnih zborovanj kot tudi mednarodnih konferenc. Zadnje slavistično zborovanje je bilo v Mariboru leta 2011. Tisto, kar nas je nekako najbolj morilo, je to, da bi vendarle uspeli kronološko podati vsa vodstva slavističnega društva Maribor in bolj ali manj mislim, da nam je to uspelo. Začetka delovanja društva torej ne poznamo in zato tudi ne vemo, ali je zagotovo bil prvi predsednik Miha Feguš, ali je bil kdo morda tudi že pred njim, pa ni nikjer zabeležen. Vse ostalo pa je po kronologiji nam nekako uspelo povezati leto z letom. Torej, v času od začetka tega, kar je znanega, je bilo 12 predsednikov društev in njihovih ekip, torej vsaj podpredsednikov, tajnikov in pa blagajničark večinoma. Nekaj fotografij smo samo dali toliko za mogoče spomin. Prva levo zgoraj je ob ustanovitvi lektorske sekcije, potem naša predavanja, nekatere gostimo na filozofski fakulteti, kjer imamo sicer sedež, nekatere gostimo tudi prijazno v Univerzitetni knjižnici Maribor, spodnji dve sliki pa sta zadnjega slavističnega konferenca.